V sredo 15. aprila smo učenci prvih razredov osnovne šole Livada imeli družinski kulturni dan. Skupaj z družino smo si kar z domačega kavča virtualno ogledali Narodno galerijo in obiskali Škratka Gala. Najprej smo poslušali pravljico Gal v galeriji, katero je napisala Svetlana Makarovič, in na poslušanju ustvarili naše zelene Škratke Gale. Gal zdaj prebiva v Narodni galeriji in nam je pokazal nekaj njegovih priljubljenih slik.